Število okuženih v domovih za starejše še naprej narašča. V Polzelskem domu trenutno okuženih 52 stanovalcev. Celjske pravlične vsebine na spletu in družbenih omrežjih naletele na odličen odziv. City centrovih 10.000 Miklavževih daril za otroke. Celjske rokometašice proti Zagorju do druge zaporedne zmage v državnem prvenstvu. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni, spremljate dogodke dneva na televiziji Celje. V ponedeljek so v Sloveniji opravili 6158 testiranj na virus COVID-19 in okužbo potrdili pri 1627 osebah. Trenutno so hospitalizirani 1304 bolniki, od tega jih je 193 na intenzivni negi. V domovih za starejše so včeraj zabeležili 223 okužb med stanovalci. V domu upokojencev Polzela imajo trenutno 52 aktivno okuženih stanovalcev in 6 zaposlenih. V domu upokojencev Polzela imamo vseh okuženih 69, od tega jih je na današnji dan že ozdravljenih 17, tako da imamo trenutno aktivnih 52 stanovalcev z okužbo COVID. 4 od njih so nameščeni v bolnišnici, vsi ostali pa so nameščeni v domski rdeči coni, ki jo imamo organizirano v Graščini, del pa tudi kot kohortna izolacija na oddelku z osebnim spremljanjem. Pri zaposlenih je slika malce drugačna, in sicer je bilo vseh okuženih zaposlenih 17, od tega se jih je na delo vrnilo že 11, je pa to res, da se slika iz ure v ure spreminja, tako da pričakujemo še večji porast okužb tudi pri zaposlenih. Lenkova poudarja, da so se skupaj z domskim zdravnikom odločili, da se aktivno lotijo testiranja večine stanovalcev, kar je pripeljalo do tega, da so pravočasno odkrivali in še odkrivajo morebitne okužbe. Velika večina njih je asimptomatska, se pravi, da gre pri njih za lažjo obliko prebolevanja. Predvsem se je to pokazalo na oddelku z osebnim spremljanjem, kjer se jih je že večina vrnila, tako da lahko zdaj njihovo oskrba in pa delo potekata nemoteno. Kljub temu, da so obiski svojcev v domu prepovedani, pa so svojci stanovalcev vseeno v kontaktu s svojimi domačimi. Tako je, v domu v bistvu nimamo trenutno organiziranih obiskov, kar pomeni, da so svojci lahko v kontaktu s svojimi najbližjimi preko telefonskih klicev, preko videoklicev. Sprotno jih, kolikor se to le da, obveščamo na naši spletni strani in pa na Facebook strani. V domu starejših Laško imajo trenutno aktivno okuženih 40 stanovalcev in 5 zaposlenih. Prvo okužbo so odkrili prejšnji teden, in sicer pri stanovalcu, ki je bil ta dan hospitaliziran. Preventivno so nato oduzeli brise pri 23 ostalih stanovalcih, izmed katerih je bilo pozitivnih 11 stanovalcev. Presenetili so zlasti rezultati brisov pri asimptomatskih stanovalcih, saj je bilo izmed 56 testiranih okuženih 27 stanovalcev. Danes vse pozitivne stanovalce premeščajo v zunanjo rdečo cono, ki so uredili v prostorih kongresnega centra, kjer imajo trenutno pripravljenih 45 postelj. Prostora pa je dovolj za 50 stanovalcev. S pomočjo hitrih antigenskih testov so okužbe odkrili tudi pri 5 zaposlenih. V dom so svojimi kadri na pomoč že priskočili zaposleni iz drugih enot družbe Termana. Obljubljeno pa imajo tudi pomoč zdravstvenih domov iz Laškega in Celja. Večina stanovalcev s potrjeno okužbo se po podatkih iz doma počuti dobro in je brez simptomov. V zavodu Celeja Celje so zaradi aktualnih razmer letošnje dogodke, povezane s pravličnim Celjem, preselili na splet in družbena omrežja. V sodelovanju z Almedijo so od 28. novembra naprej na Facebook profilu Vizi Celje in Pravlično Celje že objavili 4 posnetke, ki so dosegljivi tudi na YouTube kanalu in spletni strani Vizi Celje. Posnetke si lahko vsak teden ogledate tudi na naši televiziji. Letos smo določene vsebine oziroma aktivnosti, ki smo jih načrtovali in želeli speljati v sklopu projekta Pravlično Celje, preselili na splet, na družbena omrežja. Do zdaj smo objavili 3 video posnetke, virtualni prižig, obisk Miklavža in pa sprehod skozi Pravlično Celje. Moram reči, da je odziv zelo dober, nekako kar nad pričakovanji, pohvale
obtežujejo z vseh strani, dobivamo jih tako na spletu oziroma na družbenih omrežjih, v komentarjih, po zasebnih sporočilih. Tudi ogromno ljudi nas je pohvalilo pri tem. Kar se tiče videoposnetkov, 3 smo že objavili, še 4 do konca decembra bomo. 2 bota objavljena še na zadnji 2 adventni nedeli, torej 13. in 20. decembra. In pa še potem 2 videoposnetka, prvi za Božič in drugi za Silvestrovo. Videoposnetki so dosegljivi oziroma bodo dosegljivi na Facebook profilu Vizi Celje in pa Pravljično Celje, na spletni strani Vizi Celje, na YouTube kanalu in pa vsako nedeljo tudi na TV Celje. Na zavodu Celeja Celje so torej zelo zadovoljni z obiskom virtualnih vsebin. Če predstavimo tudi številke, virtualnega prižiga praznične razsvetljave se je udeležilo okoli 55 tisoč gledalcev, okoli 30 tisoč ljudi pa redno spremlja ostale dogodke. Odziv je, poudarja Erjavec, nad pričakovanji, kar pomeni, da so tudi tako dokazali pravilno odločitev za virtualno pravlično Celje in tudi vključitev skupin posameznikov, kot so dijaki Celjske glasbene šole. Bodo pa do konca leta pripravljali še virtualne nagovore znanih Celjanov. Dobri mož Miklavž v letošnjem decembru ni mogel razveseliti in obdariti vseh otrok, kot je to počel vsa leta doslej, ob tradicionalnem obisku City centra Celje. Letos jih je nagovoril virtualno preko družbenih omrežij in jim poslal darila z Miklavževim posvetilom na dom. Na posebno povabilo na City centrovi Facebook strani za Miklavževo obdarovanje se je odzvalo izjemno število družin iz Celjske regije in drugod. Pri pripravi več kot 10 000 daril za otroke je pomagala celotna ekipa uprave City centra Celje, tudi center menedžerka Darja Lesjak, ki je ob izjemnem uspehu akcije dejala: "Veseli me, da je naš poziv za Miklavževo obdarovanje doživel tako velik odziv. Naš osnovni namen je, da otrokom pričaramo veseli december, dobri dejan nič ne ustavi." V City centru Celje obljubljajo, da jih bo v decembru obiskal tudi Božiček. V okviru humanitarnega sklada City centrovo srce pa bodo obdarili 150 otrok iz rejniških družin. V edini odigrani tekmi 11. kroga ženskega rokometnega državnega prvenstva so rokometašice z dežele s 23 proti 22 premagale Zagorje. Celjanke so s 4 zmagami in 3 porazi zdaj na 5. mestu prvenstvene lestvice. V izenačenem srečanju, v katerem sta se ekipi skozi vso tekmo izmenjevali v vodstvu, je odločitev o zmagovalcu padla v končnici tekme. Za Celjanke je zadnji gol dosegla kapetanka Jasmina Pišek. Zagorjanke so v naslednjem napadu zadele okvir vrat, v zadnjih 20 sekundah pa je v njihovem zadnjem napadu na tekmi podaja Nikoličeve končala v avtu. Kaj čem reči, punce so se odlično borile, upirale do zadnjih sekund, imeli smo zadnji napad, žal napaka, na mestu žoga v gol, žoga v avt in so točke ostale doma. Ja, jaz mislim, da bila ena super tekma za pogleda, tudi za gledalce pred ekrani. Res smo se borili, obe ekipe, lahko tudi čestitamo ekipi Zagorja. Mislim, da smo igrali danes končno takšno obrambo, kot jo že dolgo nismo in da smo sestavili to obrambo 60 minut. Je pa res, da ko se tako trošiš v obrambi, potem to botruje tudi večjim številom napak. Morate vedeti, da smo mi dokaj spremenili sistem igre, tako da super. Jasmina Pišek sedaj evo 14 dni na srednjem zunanjem, sigurno se še pozna, da nismo tako super uigrani, ampak ne glede na to, punce se borijo in sledijo, organizira igro, res smo zgrešili veliko zicerjev tudi že v prvem polčasu, pa predvsem stativa ni bila naša prijateljica danes. Če bi to šlo noter, bi verjetno se že prej lažje odlepili, ampak ne glede na to, res smo si borili in zasluženo, mislim, da danes zmagali v Golovcu. Najprej bi čestitala svoji ekipi za to borbeno igro, ki smo pokazali od prve minute. Kljub določenim napakam v napadu kot v obrambi smo zdržali do konca in 2 piki ste ostale doma v Golovcu. In čestitali pa tudi naši golmanki, ki je prikazala sjajno igro v golo in nam pobranila te in nas vrnila nazaj v igro. Pri Celjankah so bile v napadu razpoložene 3 igralke. Krajnčeva in Čerenjakova sta dosegli po 6 zadetkov, kapetanka Jasmina Pišek se je ustavila pri številki 8.
Za vsak gol, ki ga da katerikoli igralka, dela cela ekipa, to ne smemo pozabiti in to je plod celotne ekipe, moji goli, od kjer druge so igralke, karkoli. Piškova je že drugo tekmo zapored odigrala v vlogi organizatorke igre. Ja, zdaj sem že dve tekmi na poziciji srednjega zunanjega. Na to pozicijo me postavljali zaradi določenih primanjkljajev v ekipi bolezni, ampak mislim, da bom iz tekme v tekmo napredovala. Po dveh zaporednih zmagah proti Izoli in Zagorju so se Celjanke na prvenstveni lestvici povzpele na peto mesto. Težko je bilo po tistih, v bistvu nekatere punce 23 dni v samoizolaciji, nekatere bolane, tudi nekatere imajo še sedaj posledice bolezni COVID-a, tako da vsekakor nobeni ekipi v tem prvenstvu ni lahko, sploh če ima bolezen prisotno v klubu. Tako da sedaj smo zelo veliko naredili na kondicijski pripravi, kar se tudi videlo sedaj v 14 dneh, da smo nekako zdržali. Želimo si čim več igralk še mladih dodati v to širino. Je pa res, da so take tekme, kjer težko prihajajo tudi do še 8., 9. igralka v igro, ko je skozi en gol, tako da bi si želela za bodoče, da prej nekatere šanse svoje izkoristimo in da lahko tudi večjo širino v igri uporabimo. Seveda za mlade igralke je tudi potrebna minutaža, da pridobijo svoje izkušnje. Ne glede na to sta pa danes Ema Marković, Evo Maja, Kovačič, nosile tudi veliko breme, žal jim ni šlo toliko v napadu, ampak v obrambi sta pa super oddelale in seveda se jim je tudi v drugem polčasu to vrnalo in sta zabile tisto, kar morate zabiti. Imeli smo že dvakrat to pauzo zaradi korone, ampak to ne sme vplivati na našo igro. Ko pridemo na igrišče, moramo pokazati našo igro, iti s tekme v tekmo, te tekme pozabiti, niti naprej in zmagovati seveda. Se sad sam zmage štejejo. Celjanke bi si pred novoletnimi prazniki želele odigrati še za ostali tekmi proti Kopru in Ptuju. Ja, jaz bi si želela, mislim, da so to želje vseh trenerjev letos, da smo neko vsak teden v neki tekmi, da lahko gradimo na nečem, ampak dvomim, no, tako kot sem videla danes, so v bistvu vse tekme bile spet preložene tega kroga. Tako da ne vem točno posod, kaj se dogaja, vem, imam informacije z 2-3 klubov, da so pač tudi okužba COVID-a prisotna, tako da mislim, da bo težko vse odigrati sedaj, decembra bi si pa vsekakor želela. No, upamo, da bomo še lahko kaj igrali, da ne bo spet prevelika pauza, potem da čakamo na tisto eno tekmo ponovno. Jutri bo oblačno s padavinami, meja sneženja se bo popoldne ponekod spustila do nižin. Takrat bodo padavine na zahodu že ponehale, na Primorskem bo pihala večinoma šibka burja. Temperature bodo od -1 do -3, na Primorskem od 6 do 10 stopinj Celzija. Od danes popoldne do srede zjutraj pričakujemo predvsem na jugozahodu dolgotrajne in močnejše nalive. V četrtek in petek bo oblačno in ponekod megleno, občasno bodo še rahle padavine. Tudi tokrat z vremensko napovedjo zaključujemo današnje dogodke dneva na televiziji Celje. Lepa hvala za vašo pozornost, bodite z nami ponovno jutri. Lepo zdrav in srečno.